Slovenska filantropija je tudi letos konec meseca maja pripravila že 24. nacionalni teden prostovoljstva, katerega namen je praznovanje prostovoljstva in prostovoljskih organizacij, ter zahvala vsem tistim, ki pri tem sodelujejo, za njihovo udejstvovanje in ozaveščanje najširše javnosti o vlogi in pomenu prostovoljstva. Organizacijo osrednje prireditve Slovesni dan prostovoljstva je letos prevzela občina Žalec. Dogodek je potekal v torek 23. maja v domu drugega slovenskega tabora. Častno pokroviteljstvo je prevzela predsednica Republike Slovenije doktorica Nataša Pirc-Musar. Ob njeni odsotnosti se je prireditve udeležila njena svetovalka magistrica Tatjana Bobnar. Zbrane je uvodoma nagovoril državni sekretar na Ministrstvo za javno upravo Jure Trbič in poudaril pomen prostovoljstva za družbo nasploh in še posebej za ranljive skupine. Dodal je še, da slovenski prostovoljci upravijo letno več kot 9 milijonov prostovoljnih ur. Občina Žalec nosi ime prostovoljstvo prijazna občina že vse od leta 2016 in ta naslov so potrdili tudi letos. V imenu gostitelja je zbrane nagovorila direktorica občinske uprave doktorica Darja Majkovič, ki je med drugim povedala, da vrednote prostovoljstva utirajo pot k bolj čuteči družbi in se zahvalila vsem, ki delujejo na tem področju, tako v lokalni skupnosti kot tudi širše. Pred podelitvami nazivov in zahval je zbrane nagovoril še izvršni direktor slovenske filantropije Franci Zlatar. Poudaril je pomen prostovoljstva pri ohranjanju duševnega zdravja, katerega rdeča nit je letošnji teden prostovoljstva. Med prejemniki različnih nazivov je bil tudi projekt medgeneracijskega prostovoljstva za leto 2022 in sicer Daruj razveseljuj, ki ga izvaja socialno-varstveni zavod Dom Nine Pokorn Grmovje. Poleg občine Žalec pa je naziv prostovoljstvu prijazna občina prejela tudi občina Prebold.